Gospod Delartači, kako je v vašem času izgledala gradnja tako obsežnega projekta? Je vse potekalo po planu? Niti slučajno. Ko smo želeli postaviti piramide v Gizi, se je zapletlo že pri pridobivanju gradbenega dovoljenja. Zdaj piramide namreč stojijo na zaščitenem območju, kjer je bilo takrat prepovedano graditi objekte. Valjda govorimo o višini 3 metrov. Zato smo lahko takrat začeli z gradnjo šele po posredovanju našega lokalnega vodje, vezirja Zohrana, ki je s svojimi poznanstvi omogočil potem pridobitev gradbenega dovoljenja in to po hitrem postopku. Tako da, hvaljen vezir Zohran. Tole zveni zelo podobno, kot potekajo gradbeni posli v današnjem času. Verjetno pa je bilo po začetku gradnje najbrž manj zapletov, kot jih je danes. Vseeno so bili časi preprostejši. Žal se tukaj motite. Časovnica gradnje piramid je bila zasnovana tako, da bi morali biti vsi objekti dokončani v največ 7 letih. Ker pa so se vmes pojavili dodatni stroški, smo mogli dodajati anekse na pogodbe, ter potem anekse na to že anekse na aneksirane anekse pogodb, tako da smo potrebovali dobrih 85 let, da smo objekte dokončali. Zdaj govorim seveda o dokončanju 3. gradbene faze. Zdaj notranja ureditev prostorov je pa potem problem drugih izvajalcev in njihovih aneksov in tako dalje. Spet zveni popolnoma enako, kot če bi gradili danes. Kaj pa se lahko današnji gradbinci in vodje delovišč naučijo iz vaših izkušenj? Kakšno znanje jim lahko predate naprej? Mislim, da smo stari Egipčani postavili neke take osnove v stabilni gradnji in protipotresni zaščiti. Naši objekti namreč stojijo še danes. Postavili smo tudi zlate standarde pri izkoriščanju tuje delovne sile in veseli me, da se v Sloveniji tega še vedno držite. Osnova vsakega gradbenega projekta je, da nepravilnosti ne vidiš, če pogledaš stran, in to vam gre odlično od rok, tako pred drugem tiru, kot pa karavankah. Edina stvar, ki smo jo naredili narobe, je pa bila, da smo kanalizacijo speljali preblizu vira pitne vode. To je bilo pa nekaj, kar ne bi smeli narediti in v vašem cajti ste se te lekcije najbrž že navadili. Ja, kaj takega se v današnjem času ne more zgoditi. Najlepša hvala za vaš čas. Nikaj, jaz imam cajt, kakor čte. Jaz sem itak mrtev.